nacionalnega letalskega prevoznika bo, kot kaže, po drobnoletu vzela tudi parlamentarna komisija za nadzor javnih financ. Tako se zahtevajo v poslanski skupini Nova Slovenija, kjer menijo, da bi bila ustanovitev nove Adrie finančno preveč tvegana. Še večjo oviro naj bi predstavljala zasedenost dobičkonosnih linij in ugodnih slotov za pristajanje in vzletanje. V Novi Sloveniji so prepričani, da bi bila boljša rešitev sklenitev partnerstva z eno od že obstoječih večjih letalskih družb, ki bi na brniškem letališču opravljala vlogo nacionalnega letalskega prevoznika. Takšna ponudba je bila sicer pred leti že na mizi. Katera letalska družba se je za to zanimala in zakaj se to ni uresničilo? Mark Vidrih. Dobičkonosnost šele v 7. letu, kumulativna izguba po 10. letu 28 milijonov in začetna dokapitalizacija v višini vse do 70 milijonov evrov. To je le nekaj finančnih napovedi poslovanja novega nacionalnega prevoznika izpod rok ekonomista Jožeta P. Damjana, ali po besedah nekdanjega infrastrukturnega ministra: nobenega dvoma ni, letalsko povezljivost naše države moramo čimprej izboljšati, tako danes Vrtovec. Edino pravo pot pa da v Novi Sloveniji vidijo v sklenitvi strateškega partnerstva z eno izmed že uveljavljenih letalskih družb. Avstrija je Lufthansa, Brussels Airlines, Lufthansa. Spravite, to vrstni primeri so, pa veste, da Avstrija ti iz Dunaja je ključna za povezljivost Avstrije z Dunaja naprej. Tudi pri nas naj bi bila takšna ponudba v času prejšnje vlade že na mizi. Lufthansina hčerinska družba Air Dolomiti bi z 2 letaloma in konkurenčnimi časovnimi okni Slovenijo lahko 3-krat dnevno povezala s Frankfurtom, 2-krat dnevno z Brusljem in po 1-krat na dan s Cirihom in Münchnom. Letala bi bila v barvah naših, osebje naše, vse naše, ne? Samo se pravi, lastnik bi bil drugi, pa operater drugi. Investicija države bi po projekcijah v prvem letu znašala dobrih 11, v drugem 7,6, v tretjem 2,5 milijona evrov, na to pa naj bi linije postale rentabilne tudi brez državne pomoči. Ampak takrat ni bilo to vrstnega soglasja, da bi do te vzpostavitve potem prišlo. Ni bilo pa soglasja na drugi strani med koalicijskega. Že večkrat smo povedali, da je ena od bolj prepričljivih možnosti ustanovitev letalskega prevoznika skupaj s strateškim partnerjem. So se na Vrtovčevo tiskovko danes že odzvali na infrastrukturnem ministrstvu. Po neuradnih informacijah pa naj bi bil današnji obisk ministrice Bratuškove v Parizu med drugim namenjen tudi pogovorom s potencialnim strateškim partnerjem. In medtem, ko se pri nas, kot kaže, ponovno zapleta, na zagrebškem letališču že načrtujejo redno avtobusno linijo, ki bo slovenske potnike povezovala z letališčem Franja Tudžmana. Blizu